Mihael Novak, ženin, rojen leta 1903. Moja mama je bila iz meščanske nemškutarske družine. Oče je kmet, moja babica pa je bila edina, ki je govorila samo slovensko. Marija von Eihain, nevesta, hčerka Ota von Eihaina, rojena leta 1910. Hodila sem v nemško šolo, ampak govorim tudi slovensko. Sem zaveden Nemec. Marija je očetova ljubljenka. Veliko rajši jo ima kot mene. Župnik Franc, sem alkoholik. Za moje neškodivo pijanstvo poskrbita oba veljaka. Župan Novak in veleposestnik Einheim. Einheim! Tončka Kolec, mlada vaška učiteljica in članica prepovedane komunistične stranke. Zelo sem radovedna. Živela komunistična revolucija! Moj otrok ne bo odraščal v gostilni. Dragi Ivan, k prezgodnjemu koncu te je pripeljala svinjarija, ki se ji reče Kraljevina Jugoslavija in ki bo, tako vsaj upam, kmalu šla in dihala. Topoka, angelska, konjenica, armija, topoka, topoka, armija, topoka, topoka, armija, topoka, armija, topoka, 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 s globokim spoštovanjem in neizmernim veseljem vas torej sprejemamo v našem kraju. In praznujemo trenutek, ko se dva svetova, ki v resnici nikoli nista bila ločena, spet združujeta. Tukaj veljajo določena pravila, veš? Ja. Vse osebne dokumente iz prejšnjega življenja je treba uničiti. Prav tako vse tiste predmete, ki bi lahko izdali tvoja prava identiteta. Pa se veš, da nimam nič. Med sabo uporabljamo samo partizanska imena. Veda si cih malostje tak, na cepi tvoje je bran. Rudija Miloh. Mi lahko razkažeš žabo. Za vajne zločine vama bo sodilo ljudsko sodišče. Ne moramo vam pomagati.